Danas smo tu na vaji za dan 202. Kaj s tem dežnikom? Enkrat je sonce, enkrat pada. To pomeni, da bo dober event. In veselim se, ker sem bil poklican, da bom del tega. Tako da na nek način, ko mi čakam, jaz sem svoje že naredil. Nastopil bom s komadom Svet je lep. Naslov moje prve plošče. In spustila očitno določen pečat in sem zelo zadovoljen. Čim se boste vi predstavili? No, izbor je bil v strani Bala 202 narejen, tako da gre za pesem Daleč je za nami pomlad, za katero sem prav vesel, da so jo tako lepo sprejeli in mladi in predvsem starejši, pozival k temu, da bi se ljudje imeli radi, da bi strajali drug ob drugem in verjamem, da bo ta pesem še dolgo živela med ljudmi, tudi takrat, ko mene več ne bo. Zdaj je Val 202 praznoval 40 let. Bi lahko morda izpostavili kakšno skladbo, ki bi prejekli, da se vam je v vsem tem času najbolj vtisnilo v spomin? Jaz mislim, da so kar se tiče tega izbora, koliko smo priložnost slišali zdaj, ker so naredili, gre ravno za skladbe, ki ustrezajo temu kriteriju. Zdaj, prav težko bi se človek samo za eno odločil, ampak gre za pesmi, ki so res v teh letih ponarodele in vsi ti izvajalci, ki se bodo predstavili v tem programu, mislim, da si nekako kar enakovredno zaslužimo prostor v tem prepletu najlepših ali pa če najbolj zanimivih slovenskih melodij. Smo na vaji za dan 202, kako se vse skupaj odvija? V bistvu je zaenkrat prelepo, ne, tako da se vsake toliko še pocukam. Ne. Odzivnost vseh nastopajočih je odlična in tudi prvi momenti po vaje, ne, ko se slišijo, kako bo zvenel del njihove muzike 29. oktobra. Zaenkrat so sami pozitivni odzivi. Nekateri so malo presenečeni nad velikostjo projekta v tako majhnem času, kar se odrske prezence tiče, ampak bo ena pika na i en, jaz vedno pravim, omaž nekaterim skladbam, ki so padle v ta izbor in v bistvu so in avtori in izvajalci, kjer izvajalci niso avtori, so veseli, da se to dogaja. Če ste se pa morda vi najbolj osebno veselite, da boste slišali konec oktobra? V bistvu skladb, ki jih s tako zasedbo nisem imel nikoli priložnost slišati, ker vse zveni precej bolj močno, kot v izvirnih verzijah. Ne vem, tukaj zdaj generacijska zgodba, ne, danes sem pač uživo na vaji, ko sem poslušal gospo, ob kateri sem jaz odraščal, s popolnoma drugačno muziko in hkrati ob njej odraščajo moje otroke. Ne. In ko zaslišiš neco folk, zapoje, šifre, vsi ljudje, ki pijo na tak način, kakor je to, ne, pa si lahko samo srečamo.